Dobar dan in dobrodošli v kratke novice. Začenjamo s kar dvemi novicami iz Nemčije. Za vse, ki se vozite po nemških cestah, namreč pozor, v prihodnosti bojo od vas zahtevali nov del obvezne opreme. Poleg trikotnika in prve pomoči bo namreč vsak voznik moral v avtu imeti še dve kirurške maske. Mislim, ja, dobro, pa kaj še? Štekam, da skušajo preprečiti širjenje bolezni, ampak kaj bo naslednja stvar kot obvezna oprema v avtu? Kondomi? Ker obljubim, da COVID ni edina stvar, ki se prenaša na zadnjih zicih. Naslednja novica pa je, da v Nemčiji utegne postati marihuana legalna. Že zdaj je dovoljena v medicinske namene, ampak nova vlada je v koalicijsko pogodbo napisala, da bo od zdaj naprej na voljo vsem polnoletnim. Si mislite, da bojo zdaj po novem ljudje hodili na počitnice v Nemčijo, ker so tam pravila manj stroga? Zveni približno tako smiselno, kot da bi začeli hoditi na morje na Mačarsko ali pa v Avstrijo. No, po ocenah Združenja za konopljo bi legalizacija Nemčiji prinesla več kot 4 milijarde prihodkov letno in ustvarila 27 tisoč novih delovnih mest. Nad njo so pa skeptični organi pregona, ki se bojijo, da bi zaradi nje lahko imeli še več dela. Mislim, logično, se ne morejo prej kar leta in leta zapirati ljudi, ki so se zadevali in zdaj jih reči. Se smo ves čas vedli, da to vse skupaj ničemu ne koristi. To smo bolj delali, da upravičujemo svoje delovno mesto kot kaj drugega, ampak brez skrbi, se bomo našli kakšen nov način, da težimo folku. Ej, ti, imaš maske v avtu? Sedaj pa domače novice. Moški je s plugom drugega moškega porival 20 metrov. Jah, do tega pa pride, ko človek nikakor drugače ne dobi za porivat. Zgodilo se je na Hočkem Pohorju, kjer je neznani storilec plužil do vozne poti. 46-letni domačin ga je videl in ker je ocenil, da lahko s preagresivnim pluženjem poškoduje njegovo vrtno ograjo, se je odločil, da ga bo opozoril. A voznik pluga se ni ustavil in je 46-letnika porivo naprej še kakšnih 20 metrov do lokalne ceste, kjer je ta padel in se poškodoval. Voznik pluga je po incidentu odšel neznano kam in do sedaj še ni bil izsleden. Tako da ja, zgleda na Pohorju, veseli december še kar traja. Za ene do svetih treh kraljev, za drugih pa kar do Martinovega. Mislim, nikjer ne piše, da je kdorkoli v tej zgodbi bil pijan, ampak dejmo no. To, da nekoga ne opaziš, ko ti stopi pred plug, je eno, ampak da se še 20 metrov voziš naprej in ne slišiš, ko se ti nekdo dere za življenje, to pa ne moreš biti čisto gladek. In glede na to, da ga policaji po incidentu še vedno niso našli, mi kar malo daje misliti, da rezervoar od pluga ni edina stvar, ki jo tip natanka v tisti dan. Naslednja novica prav tako prihaja iz slovenskih cest. Policijski sindikalist naj bi namreč po neuradnih informacijah Siola decembra povzročil prometno nesrečo pijan. Incident pa naj bi se zgodil po sestanku policijskega sindikata Slovenije. Kar pa še ne pomeni, da ga na teh sindikalskih sestankih vsi samo pijejo. Lahko so preprosto poskušali kalibrirati alkoteste, ali pa testirati, kakšen je dejanski vpliv alkohola na vozne sposobnosti in testirati, koliko piv še lahko spijete, preden ste alkoholizirani. Mimo grede, 12 je očitno že preveč. Iz policijske uprave Novo mesto so še sporočili, da je voznik po vijugasti vožnji zbil jekleno ograjo, zapeljal na pločnik in se skoraj zaletel v nasproti vozeča vozila. Preizkus alkoholiziranosti pa mu je pokazal 0,90 mg na izdihan liter zraka. Kakšna sramota. Pravi sindikalist bi mogel voziti v ravni črti pa minimalno do 1,2. No in še zadnja, kratka novica. Voznica osebnega automobila je v občini Hodoš trčila v stanovanjsko hišo in prebila steno otroške sobe. Policija sumi, da je za nesrečo kriva neprilagojena hitrost, ampak po mojih izkušnjah z ženskimi voznicami je lahko tudi samo poskušala bočno parkirati. To so bile vse novice za danes. Lahko me pa še naprej spremljate na Instagramu in tako, da se naročite na moj kanal. Čau, bav, mjau!